Na gradu so dobili novega prebivalca. Že pred nekaj meseci sta Netunetamski kralj in kraljica svečano objavila, da bosta dobila še enega otročička. Seveda je bilo takrat na gradu pravo slavje in vsi so ugibali, ali bo nov otročiček deček, se pravi mali princ, ali pa bo spet deklica, še ena princeska. Edina, ki ni razmišljala o tem, ali se bo rodil fantek ali punčka, je bila princeska Kunigunda. Ona je bila namreč prepričana, da bo dobila sestrico. Zato jo je Ferdo dražil. Bratec bo, bratec! Ne bo bratec, sestrica bo in skupaj se bova igrali s punčkami in nabirali rožice. Če pa bo bratec, ga še videti nočem. Končno je napočil trenutek, ko naj bi na svet privekal tako težko pričakovani otročiček. Vsi Netunetamci so mrzlično hodili sem ter tja po gradu in pozorno poslušali, kdaj se bo iz kraljičine spalnice zaslišal otroški jok. Zdelo se jim je, da čakajo že celo večnost, ko se je naenkrat zaslišalo. Na vratih se je prikazal grajski čarodej in zdravnik Poldisimus, ki je skupaj s kuharico in občasno tudi babico Rosko pomagal kraljici pri porodu. V rokah je držal majhno, v pleničke zavito štručko. Ja, končno, Poldisimus, povej že vendar, kaj je? Je jokaca ali jokica? Pa ti povej, no, Roska, a je fanta Kamino? Čestitam, vaše veličanstvo. Dobili ste fantka, pravega princa, korenjaka. Hurra! Pustite me bliže. Ne, odmaknite se no malo, tudi jaz bi rad kaj videl. Mir, tišina. Mir! Dragi moji, ime mu bo Otomar Mogočni. Dokler bo majhen, ga bom klicala kar Otek. Nato se je na gradu začelo pravo praznovanje. Rajalo in plesalo se je, pa tudi raznih dobrot ni manjkalo. Vse je že kazalo, da se bodo vsi imenitno zabavali vse do jutra, ko je kralj Lambert naenkrat opazil, da ni nikjer princeske Kunigunde. Izginila je, kot bi se v tla udrla. Kunigunda? Ja, pa kje je Kunigunda? Da ni pobegnila. Ja, prav gotovo je razočarana, ker ni dobila sestrice. Oti šminti. Poiščite jo, naj stane kolikor hoče. Kunigunda, kje si? Ja, pa saj sem jo že videl. Vsi so začeli mrzlično iskati princesko. Vsak se je zapodil na svojo stran, iskali so in iskali, a vse zaman. Prvi se je vrnil lovec Jokel. To je bil zadihan. Nič, ves gozd sem prečesal, kot bi se v zemljo udrla. Kmalu na to sta prišli še Julči in Rozi. Nič, s Ferdom sva pretaknila vse sobe in kotičke v gradu. Še pod postelje sva pogledala in za omare. Ne duha in ne sluha ni v kraljični. V shrambi in kuhinji je tudi ni bilo. Potem sta se iz kleti primajala Bruno in Hinko. V klet ni stopila. Res ne, vse sva prebrskala. Z Brunom sva še posebej dobro pogledala okrog sodov. Nič večje sreče ni imel Šime. Tudi pri konjih je ni. Da o Cvetku in Poldisimusu sploh ne govorimo. Pod vsak grmiček sem pogledal, vaše veličanstvo. A vse zaman, čudo prečudno. Tudi v moji kristalni krogli se ni prikazala. Kaj takega pa še ne. Vsi obupani so nemočno obsedeli v praznično okrašeni plesni dvorani in čakali zore.
Zjutraj naj bi se podali na iskanje še po sosednjih pravličnih deželah. Ja, kdo bo pa povedal kraljici? Jaz si že ne upam povedati. Vsa utrujena je še od poroda. Ja, preveč bi jo prizadelo. Ja, tak izmisli se že kaj, Pultissimus. Ja, saj si vendar grajski mislec. Najbolje bo, da ji pove Ferdo. On bo že znal povedati na tak način, da se ne bo prehudo slišalo. Ja, Ferdo je, hočeš nočeš, moral opraviti to bridko nalogo. Tiho je potrkal na vrata kraljičine spalnice in ker ni dobil odgovora, jih je previdno odprl. Kraljica je spala v svoji ogromni postelji, ob zibelki malega princa Ota pa je, verjeli ali ne, stala princeska Kunigunda. Sklanjala se je nad svojega malega bratca in mu šepetala. Saj je vseeno, če nisi punčka. Kljub temu se bova lepo igrala in ko boš zrasel, me boš celo lahko branil pred nevarnostmi. Zdaj pa le spančkaj, zapela ti bomo spavanko. Sonce se tiho je poslovilo, skriva se za goru. Luna navihano se nasmiha, kot vika se v nebu. Nina na na, nina na na, majhna zibavka ziba se sem in tja. Nina na na, ker v zibavki naš dojenček spi. Ružice vrle so se zaprle, glavice sklanjajo. Ptičice mile, ključke so skrile, v perje in spančkajo. Nina na na, majhna zibavka ziba se sem in tja. Nina na, ker v zibavki naš dojenček spi. Zvezdice male so zasijale, tiho šepičejo. Dragi otroci, čas je za spanje, v posteljo treba bo. Nina na, majhna zibelka ziba se sem in tja. Nina na, ker v zibelki naš dojenček spi. Pela je tako lepo, da bi še Ferdo zaspal, če ne bi bil tako vesel, da jo je našel. Čisto potihem je zaprl vrata, nato pa hitro stekel v plesno dvorano in povedal dobro novico ostalim. Vsi so se pošteno oddahnili in zabava se je nadaljevala v še bolj veselem vzdušju kot prej. Princeska Kunigunda pa se je ob svojem bratcu potopila v sladke, sladke sanje. Vse je bilo tako, Ferdo, kaj ne? Ferdo, zbudi se, no! Kaj? Daj no, zaspane! Oj, malo sem zadremal.